Danes razkrivamo zgodbo, ki jo zgodovina pogosto postavlja v senco. Zgodbo kneza Kocla. Bil je sin kneza Pribine, vladar ob Blatnem jezeru in človek, ki je v 9. stoletju naredil nekaj skoraj neverjetnega. Slovenski jezik je postavil ob bok latinščini. Spoznali boste, zakaj je Kocelj postal ključna osebnost pri delu svetih bratov Cirila in Metoda, kako je slovenski jezik prvič zaživel v bogoslužju, ter zakaj lahko prav njemu pripišemo prve korake slovenske pismenosti že 700 let pred Trubarjem. Knez Kocelj je v slovensko zgodovino vstopil kot sin kneza Pribine, prvega znanega slovenskega kneza v Nitri in poznejšega vladarja ob Blatnem jezeru v Panoniji. O njem viri ne povedo veliko, komaj nekaj vrstic v latinskih zapisih, a tisto, kar je ostalo, je dovolj, da ga vidimo kot osebnost, ki je razumela moč besede. Odstira nam sliko slovenskega vladarja, ki je bil za svoj čas neverjetno napreden. Ni bil le naslednik očetove oblasti, temveč knez, ki se je odločil, da bo domači jezik postavil ob bok latinščini in ga ohranil v molitvi, šoli in knjigi. Oblast je prevzel okoli leta 861, ko je njegov oče padel v bojih s slovenskimi moravci. To je bil čas, ko je bila Evropa v primežu latinščine. Cerkev je strogo varovala svojo univerzalno jezikovno enotnost, liturgija je bila povsod latinska, svetopismo v latinščini, šolanje pa namenjeno zgolj peščici duhovnikov. Verniki so se morali učiti, poslušati in moliti v jeziku, ki ga večina ni razumela. Latinski jezik je bil ne le duhovna, temveč tudi politična vez, s katero je zahodna cerkev utrjevala svoj vpliv. Takšno ozračje je stopil Kocelj. Središče njegovega kneževstva je bil Blatograd, znan tudi kot Mosapurc, na območju današnjega Zalavarja ob Malem Blatnem jezeru na Madžarskem. To ni bilo le lokalno središče, ampak prostor, kjer so se križali svetovi, frankovski, moravski in gorotanski. Ob Blatnem jezeru so se srečevali trgovci, vojaki in misionari, vzhodno od njega pa je bila tudi mejna črta vzhodno-frankovskega kraljestva. Kocelj je bil zato v položaju, ki je zahteval veliko spretnosti. Bil je vazal Frankov, a je moral skrbno uravnavati odnose s sosednjimi slovenskimi kneževstvi, z Moravsko pod Rastislavom in kasneje Svetopolkom, ter z Gorotanom oziroma Karantanjo pod Arnolfom. Najpomembnejši dogodek njegovega življenja pa je bil povezan z delom svetih bratov Cirila in Metoda. Ko je Metod po smrti Cirila spet prišel v Panonijo, je bil prav Kocelj tisti, ki mu je omogočil, da se je drugič odpravil na pot v Rim. Tam ga je papež Janez VIII posvetil za nadškofa in mu podelil cerkveno oblast nad Panonijo in Moravsko. V znamenitem zapisu Conversio Bagoariorum et Carantanorum beremo, da je Kocelj Metoda s častjo sprejel in ga poslal v Rim. To je bil trenutek, ki je odločilno zaznamoval prihodnost, saj je Metod s tem dobil papeško priznanje in možnost nadaljnega dela. Brez Kocljeve podpore bi se ta zgodba morda odvila drugače.
Kocelj pa ni bil le pokrovitelj, ki je omogočil pot v Rim. Njegova odločitev je bila vse prej kot samoumevna. Mnogi drugi knezi v tedanjem cesarstvu so se oklepali latinske tradicije, saj je pomenila povezavo z Rimom, z močjo Frankov in z avtoriteto cerkve. Podpreti bogoslužje v ljudskem jeziku je pomenilo tvegati konflikt z nadškofi, izgubo ugleda in celo obtožbe herezije. Bavarski, solnograški nadškofi so se z vsemi močmi upirali ideji, da bi Panonija dobila bogoslužje v slovenskem jeziku. Zanje je to pomenilo izgubo nadzora, a hkrati tudi nevaren precedens, ki bi ga lahko posnemali še drugod. Njegova drznost se je pokazala v pismu papežu, v katerem je zaprosil, da bi v svojem dvoru lahko izobraževal 50 mladeničev v slovenskem jeziku. V času, ko so nadškofi v Solnogradu zahtevali izključno latinsko bogoslužje in želeli Panonijo trdno obdržati pod svojim vplivom, je bila ta želja skoraj revolucionarna. Kocelj se je jasno postavil na stran Cirila in Metoda ter s tem na stran ljudstva, ki je smelo prvič moliti in poslušati Sveto pismo v svojem, slovenskem jeziku. To je bil izraz vizije, ki je presegala vsakdanjo politiko. Knez ni želel le bogoslužja v domačem jeziku, temveč je želel ustvariti plast izobražencev, ki bi ta jezik obvladali, ga zapisovali in prenašali naprej. To pomeni, da je v 9. stoletju slovenski knez sanjal o šoli, v kateri se bo učilo v jeziku ljudstva, v času, ko je bila večina Evrope še trdno ujeta v en jezik in eno pismenost. Če pogledamo širše, je bil Koclov korak izjemen tudi v evropskem merilu. Ko primerjamo njegovo odločitev z drugimi knezi tiste dobe, vidimo, kako redka je bila. Drugje so vladarji brezpogojno podpirali latinščino, Kocelj pa je dejal, da se molitev in beseda lahko dvigneta tudi v slovenščini. Tega ni le govoril, v tej smeri je dejansko tudi delal. Čeprav njegovo kneževstvo ni bilo veliko, je imelo strateško moč. Segalo je najverjetneje vse do Donave pri današnji Bratislavi. Ob Blatnem jezeru je nastalo živahno stičišče poti med Panonijo, Gorotanom in Moravsko. Tu je Kocelj ustvaril prostor, kjer je slovenščina postala ne le govorjeni, ampak tudi knjižni jezik. Res, da so knjige nastajale rokopisno, a so bile prve slovenske knjige, in to 7 stoletij pred Trubarjem, ki je odprl obdobje tiskanih slovenskih knjig. Iz Koclovega obdobja so se nam ohranili zgolj prepisi brižinskih spomenikov. A knez Kocelj je moral živeti tudi s političnimi težavami. Kot zaveznik Frankov je moral ostati lojalen, hkrati pa se je soočal z vedno močnejšim Svetopolkom, ki je širil svojo oblast proti Panoniji. Kako dolgo mu je uspelo ohranjati samostojnost, viri ne razkrivajo. Po letu 876 je njegovo ime izginilo iz vseh zapisov. Najverjetneje je bilo to leto njegove smrti. Vzroki ostajajo neznani, morda je padel v bojih, morda je umrl naravne smrti, profesor Dragan Šanda pa je v svoji raziskavi domneval, da je končal v spopadih s slovenskimi Hrvardi iz Dalmacije. Kar je gotovo, je zgolj to, da ga po tem letu zgodovina več ne omenja. Kljub temu tišina virov ne more izbrisati njegove dediščine. Kocelj ni bil le sin Pribine, ki je nadaljeval očetovo kneževstvo. Ni bil le mejni knez, razpet med Franki in Sloveni. Bil je mož, ki je v času, ko je cerkev zahtevala latinščino, izrekel besedo slovenski in jo postavil v oltarni prostor. S tem je omogočil, da je nastala slovenska knjižna beseda, da je Sveto pismo zaživelo v domačem jeziku in da so mladi v Blatogradu sedli k učenju v jeziku, ki so ga govorili njihovi starši.
Knez Kocel je bil torej več kot vladar ob Blatnem jezeru. Bil je eden tistih redkih vladarjev, ki so v srednjem veku stopili iz sence vsakdanjih političnih bojev in pustili dediščino, ki presega čas. Bil je človek z vizijo, ki je razumel, da je jezik srce in duša naroda in da moč domače besede sega dlje kot meje kneževstva. Njegova oblast je trajala le kratek čas, toda sled, ki jo je pustil, presega stoletja. V slovenskem zgodovinskem spominu ostaja kot tisti knez, ki je odprl vrata pismenosti in zagovarjal pravico ljudstva, da govori z Bogom v svojem jeziku, v slovenščini. Knez Kocel je bil več kot le mejni knez ob Blatnem jezeru. Bil je vizionar, ki je razumel, da je jezik srce naroda. Njegova podpora Cirilu in Metodu je omogočila, da so Slovenci prvič molili in brali Sveto pismo v svojem jeziku. To je bila dediščina, ki presega čas in nas spominja, kako dragocena je moč domače besede. Če želite izvedeti več o skritih poglavjih slovenske zgodovine, se naročite na kanal Prepovedana zgodovina, všečkajte video in ga delite naprej, da zgodba kneza Kocla ne bo nikoli pozabljena. Hvala za ogled in se vidimo v naslednji zgodbi.